Sanjalo se ji je, da je bila nekdo drug, da je lahko izrekla tujo resnico. Ne ker bi vedela, kako utripa tuja koža, temveč ker jo je čutila zrasti čez se. Zastave so se trgale v poletnem vetru s pokajočim zvokom, ki oznanja dež. Plačali so. Na avtobus je bilo treba, v dolgi vrsti stisnjeni v znak, potisnjeni navzdol v majceno kabino med kolesi. Boleča rebra, tu koleno bode v nos, kosti in duh bencina, duh potnih teles, veliko ur in tema. Sanjalo se ji je, da je svoboda ladja, ki se utaplja v biseru Mediterana, medtem ko mimo švigajo srebrne ribe. Žilavi dečki, da oprezajo s pečino tokov, brlizgajo v zrak skrivna opozorila. In da trajekt s turisti iz Benetk drobi pod sabo, trga v valovih, reže, trga gladino kot železna zver, drobi telesa, vpleta v sinje brazde, dolge sinje ude in da komaj diha. Sanjalo se ji je, da je pot ozka, blatna, strma, blatna, ozka, da se spotika, rob, da je tu kamen, noč premika, stopa, ena, dve, ne more več, da je potem še rob, za njim pa reka in za njo še ena, dve in da ne gre. Sanjalo se ji je, da lega le za hip med trsje v blaten breg, v vlažno šoto v breg in da polzi nazaj, polzi in grabi in ne gre in komaj diha in da so zvezde vzšle. Sanjalo se ji je, da lahko reče, da ne ve, da ne razume, da ne ve, kje se dogaja vojna, niti če je to znotraj ali zunaj, niti kdo je pravzaprav sovražnik in da to ni njena zgodba, da se ne dogaja njej, da ve, da o tem ne more zares govoriti, pa bi vseeno moral nekdo nekaj reči, da se na nek način vseeno dogaja tudi njej. Pogosto se ji sanja, da je nekdo drug in da umira. Meni, da ponoči segajo po njej nekakšne dolge roke in da jo stresajo, da bi jo prebudile. V sanjah prime roke in jih tolažeče stisne.